Podrožna do planino, gravila jeseno, od veselja in radosti si je pila pesmico. Od veselja in radosti si je pila pesmico. In bliskalo z planine, sosedom mlajši sin, in prinesel kito cvetja iz nekrožnatih planin. In prinesel kito cvetja iz nekrožnatih planin. Je tukaj, je tukaj, je Žvogič, kaj pa ti stoje prazno malo po svetu? Le sem sedi in ti ste povej, kako te je gospodska lovila za vojaščino? Ja, povem. Če da za kaj mokrega, zato ker žen sem za vaš božji dan in dobre kapljice potrebim, kakor suha kepa na nebi. To bil mož, bil nekaj dobrega, samo zašli pripovedovati. Ravno tak čas je bilo. Pri županu smo kosili. Cel dan smo bili prijatelji, župan in veliko lovcev, ki so tudi kosili. Proti večeru, ravno smo večerjali, pa pride povelja od gospodske. Tega človeka mi ujemite za vojaka. Lovci in kosci so se spogledali, župan pa reče: ne moremo pomagati, z nami moraš, ko smo ravno v kup. Nismo v kup, nismo, si mislim. Zakaj prav nič me ne imelo, da bi do smrti vojaško sukno nosil. Na glas pa rečem: oče župan, potrpite še toliko, da se do dobrega najem, ker je še dosti v skledi. No, potle se bo pa že zmenila, kako bom z vami šel. No prav, le najej se, nikomor nisem ne voščil jedi, mi pravi župan. Eni lovcev so se postavili k vratom, da ne bi všel, drugi pa so šli v vežo. Tako sem se najedel. Z levo roko sežem za klop, kjer je bila zataknjena sekira za trske cepiti. Z desno roko pa sežem pod klopjo, pod drugo sekiro za drvakla. Naglo zagrabim vsako eno roko, se postavim sred hiše in zavpijem: Strelno! Naredite, da grem ven, ali pa vam povem, tako gotovo, ko tukaj stojim, tega sekirama, tako gotovo bosta nocoj dva mrtva, prej, ko bo šel jaz z vami. Ali pa širje, razmaknite se! Vsaki se umaknil. Šel sem med lovci, ven iz hiše, ven iz veže. In šele potle, ko sem bil že v gozdu, so vpili za menoj: drži ga, lovi! A takrat sem se jim že v kosti smejal. Pojdite! Zarana pojdemo kositi. Numen, ti pa z menoj.
Ti, dekle, ostani tukaj. Domen, tvojo mater je vse preganjalo. Nihče je ni maral. Morala bi te v resi poroditi, kakor naredi divja žival. Jaz sem se je usmilil. Jaz sem tvojo mater in tebe sprejel pod svojo streho. Že dostikrat ste mi pravili, vi in moja mati tudi. Ja, res sem ti že nekajkrat povedal. V glavo si pa nisi vtisnil. Ampak Nisi si v glavo vtisnil! Ne bi se zgodilo to, kar slišim, da se je. Če ti ne bi pozabil, da si prišel brez očeta in pomoči v mojo hišo. Domen, jaz sem ti iz usmiljenja dajal streho, ko še shodil nisi. Pri moji skledi si zajemal, od mojega hleba si rezal. to vem, zakaj mi pravite vse to? Če si kdaj šel od mojega doma, si vedel, da te čaka večerja. Če si kaj potreboval, vse sem ti kupil. Ko tvoja mati ni mogla več služiti, sem mi dal svojo kočo, da ima streho nad glavo. In od tebe nisem upal drugega, samo da mi boš hvaležen. Kdo pa si je drznil reči, da nisem hvaležen? 7 cerkva govori o tvoji nehvaležnosti. In ti si me upaš vprašati, kdo je rekel. Me, slepil si me, a me ne boš več. Vse vezi med nama so pretrgane. Poišči si drugega, da mu boš tako vračal. Katera je tista moja nehvaležnost, ki 7 cerkva govori o njej? Jaz ne vem za nobeno. A tebi se zdi nič? Če hočeš zapeljati hčer tistega moža, ki ti je nadomeščal očeta. Zakaj se jokaš, deklina? Zdaj šele vem in razumem, zakaj ti ni bilo po volji možiti se. Sama bi rada izbirala, kaj? Kar prvega bi vzela, pa naj bo tak ali tak, pošten ali berač. Stari naj pa kar godrnja in govori, kar hoče. Ampak ne bo po tvoji glavi. Ne! Dokler bom z mezince migal, le dobro me poslušaj. Jaz nisem nikdaj zinil nespodobne besede vaših hčeri. Da sem jo pa rejši videl, kot vsakega človeka na tem svetu. Ne cajim. Pa tudi mislim, da ni tako nemogoče, kar se želim in ona tudi. Pridno sem vam delal, kakav bi bil moj oče, celo še bolj. Poznate me dobro. Je res tako nemogoče, da privolite... Kaj ti ne trešči v glavo, rapec? A jaz naj bi ti dajal hčer? Je že res. Ponudi psu grižljaj kruha, pa te bo v roko šavstil. Kam gre ta svet? Kam gre ta svet? Dobro, da ti naravnost povem. Imel sem te rad, rajši kot vsakega hlapca, dokler si bil pameten. Do nocojšnjega večera, ko mi je gospod Cova povedal, kako ljudje govore v moji hiši. Imel sem smerom namen, da ti dam kolibo, v kateri sedaj živi tvoja mati. Da bi te pa za zeta vzel, tega pa nisem nikdar mislil. Kako bi se le slišalo oznanilo s prižnice? Domen, sin nezakonskega očeta, ne vemo katerega, jemlje poštenega moža, pošteno hčer.
To ne gre, to je preneumno. Da jaz nisem pošten kot vi in vaša hči. Tega nisem rekel, Domen. A da tvoj oče ni bil pošten, to sem že rekel. Poglej, ko bi imel poštenega, svetu znanega očeta, ne bi rekel. Tako zdaj pa ne vem, kdo si, če tudi vem, kakšen si. Žal mi je, ampak da bi vzel mojo Anko, naj ti nikoli več ne pride na misel. Zato boš pobral svoje reči in pojdi, kamor te sreča žene. Poišči si drugega gospodarja. To menda lahko vidiš, da v moji hiši ne moreš več živeti. Ne zaradi Anke, ne zaradi jezikov. Še ta večer grem in verjemite mi, večje dobroto bi mi storili, ko bi me takrat pustili, da bi se rodil sredi gozda in tam umrl. No, Domen, sreče je veliko v širokem svetu. Jaz ti nisem nevoščljiv, Bog ve, da ne. Dal ti bom že nekaj, da boš lahko živel. Ampak tega pa ne morem dopustiti. Bog vam povrni, kaj ste mi dali, dale druga nočem delati. Gospod Sova me je torej tudi to srečo naklonil, da me izganjate iz hiše. Dobro vem, kako je gledal name, ko sem bil še pastir. In tudi to vem, da je lansko leto nagovarjal župana, naj me ulovi in preda gospodski za vojaka. Drag se ga vidi zakaj, jaz sem ga pustil pri miru. A gleda naj, kot bo zdaj hodil. Zakaj? Ne pozna me še? Saj mi ni Sova povedal, ali sem njega imenoval. Imenovali ste ga! Morda se vam je zareklo. In tudi če bi ga ne imenovali, bi uganil, kdo me je zatožil. Ampak pustimo to, se bova že sama pomenila. Nič ne joke, Anka. Tvoj oče je sicer rekel, da sem nehvaležen, tudi videl bo, da nisem tak, kakor mora Boris Sova. Ničesa mi ne dolguješ. Omoži se in bodi srečna. Jaz ne bom več vprašal po tebi, pa tudi po kakšni drugi ne. Nikar ne misli, da je samo ona svetu. Ne manjka se jih, ki bodo boljši zate in za svet. Saj ni storil ničesar, da ste ga tako grdo spodili. Zame ne boste našli nikogar več in ko bi ga tudi, jaz ga ne maram. No, dekle, jaz bi ti že povedal, kako se govori z očetom. Ala, zdaj spat, pustimo to za drugič. In naj se ti ne sanja o njem, za zmeraj ga moraš pozabiti. Kaj za vraga me je gnalo, da sem omenil Sovo? Da se bo že še pomenil z njim, je dejal, kot bi se hotel maščevati. Nič. Do Sove stopim in mu povem, da ima malo paziti, kot hodi. Je, Jurec,
Precej, ko sem prišel domov, sem odpravil fanta od hiše, kot ste mi svetovali. No, vendarle prav si storil. Že zdavnaj bi ga moral. Ne vem. Skoraj da mi je žal za njim. Tako delavnega človeka zle pa ne bom dobil. Pa še nekaj nerodnega sem naredil, nekaj česar ne bi smel. Kaj pa, če si ga čez prak sunil, kaj za to? Ne, suval ga nisem suval. Ga ni, ki bi si drznil domnu za vrat stopiti. Vas sem omenil. Omenil sem mu, da sem od vas zvedel, da gleda po moji hčerki. To ga je tako raztogotilo, da se bojim, da bi kaj hudega nameraval. Meni? On, da bi meni kaj prizadejal? No, mislim, da sile ravno ne bo. Pa vendar je nocoj tako čudno grozil, da me je mraz preletel. Glavo si je vtepil, da ga sovražite. Saj sem mu zbijal te misli z glave, ampak fant je trmast iz svoje glav, ne da si dopovedati. Pravi, da ga sovražim in se me hoče znebiti. Kaj pa, ko bi ga jaz prehitel? Župan je ravno dobil ukaz, naj vaša soseska da 2 vojaka. Nihče ni bolj goden za vojaščino, kot tvoj dosedanji hlapec. Ne, tega mu ne privoščim. Nazaj ga ne bo več, če gre v vojsko. Ga tudi ni treba. Rajši dajte loviti druge nadloge. Ne manjka jih v vasi. V vojsko pa domna ne. Če sem ga že od hiše spodil, lovit ga ne grem. Jaz pa se hočem prav tega znebiti. Le pojdi mimo župana v vas in reci mu, naj pride še nocoj k meni. In potlej se bova že zmenila. Pojdi. Pa ne črhni besede o tem, da zdaj koga lovimo. Sploh pa ne, da imamo prav tega v mislih. Če komu eno samo besedo poveš, je konec z najnim prijateljstvom. Županu samo to reci, naj pride k meni. Res ga sovraži. Hudo ga sovraži. Le nazaj v skrinjo spravi pisanje Meta. Šele po tvoji smrti ga sme tvoj domen dobiti. Šele po tvoji smrti, ko ne boš več videla, kako uživa, kar je zapisano. Šele po tvoji smrti. A svet ne vezan? Nihče ne vezan. Le v moji glavi je. Le v moji glavi. Kaj je le v vaši glavi? No, kaj vam je v glavi, mati? Si le prišel. Prišel, ja? Za božji čas. Pa se ja nisi sporozil in pustil službo pri njem. Reci, da tega nisi storil. Ko bi njega ne bilo takrat, tudi tebe zdaj ne bi bilo. Nisem jaz pustil službo pri ovcu, mati. On me pognal iz hiše. Vi veste, da se z Anko rada vidiva. In Jurec me spodil od hiše, ker noče dati Anke nekomu, ki je nezakonski in je njegov oče svetu neznan. Nič ne maraj, ljubi moj. Jutri, ko se bo sonce vzdignilo, grem dol k Jurcu in vse bom poravnala z njim, da te zopet vzame. Nazaj ne grem. Prosil ne bom in tudi nihče drug ne bo prosil zame. Tudi vi ne, mati. Če je za Anke, ti pa povem, da jo boš lahko dobil po moji smrti. Dote bo že imel toliko, koliko vsak ženen v naši pari. A če ne več. Boga bom prosila, da bi me kmalu vzel k sebi. Samo nazaj pojdi. Mi boš jaz storil to. Saj dolgo me ne boš več imel. Jurec me ne vzame in jaz ne grem nazaj.
Domen, nikoli te niso ljudje tožili. Zmeraj me eden tožil in ta me tožil tudi zdaj. Po vsej sili hoče, da bi me obesili. Sova me očrnil pri gospodarju. Sovraži me. Vem, pa ne vem zakaj. Do zdaj mu nisem storil nič žalega. Ko pa se srečava, mu jih naložim, da mu ne bo več treba ljudi tožiti in upravljati. Bog te obvari hudega, le kako ti na misel pride, da bi se graščak Sova s teboj ukvarjal. In tudi, če te je zatožil, kaj mu hočeš? Greha ne delaj, Boga bo sam kaznoval. Vi ne veste nič, mati. Jaz vem in jaz bom sodil. Pod zemljo me boš spravil svojo trmo. Le zakaj si ne daš dopovedati? Mati? Kdo je moj oče? Tega ti zdaj še ne povem. Ne morem in ne smem. In zakaj mi ne morete? Ker nisem zadosti star. Me imate še vedno za otroka. A tega nikar ne sprašuj svoje matere. Njen jezik bo prej otrpnil, kakor ti povedal očetovo ime. Izvedel ga pa boš. Nocoj so me od hiše pognali, ker nimam znanega očeta. Povejte, kdo je moj oče? Domen! Domen! Ladnem je jutro, ko ziti začel. Ladnem je jutro, ko ziti začel. Ptičke mi pojejo, srce pozdravljajo. Fantiček itko si, men pa suši. Fantiček itko si, men pa suši. Vse do noči smo spravljali, pa delu ni videti konca. Hlapce manjka, še posebej pa Domna, ta se zna obrniti. Že veš, kot tednik je od tega, kar ga je gospodar pognal od hiše. Nihče ga ni videl, nihče ni slišal o njem. Vidite, slušajte. Pravijo, da se je obesil, ker mu Jurec ni hotel dati Anke. Ne, obesil se ni, najbrž je vodo skočil in je utonil. Če bi si ta koronjak brat zadrhnil in potem takem dal svojo dušo naravnost hudiču pest, bi gotovo taka sapa ostala, da bi se 90 let stare bukve prekucvale. Ja, saj. A se še spomnite ono leto, ko je Nivčova Jerica otroka pepel zakopala, potem se še sama na hišno kljuko obesila. No, takrat je bila tako grozovita burja, da je bilo poštenega človeka kmalu strah. No vidiš, če pa je hudič za tako poreno babo, toliko hrupa napravil, kaj bi šele v resnici počel, ko bi takega mladega in pridnega človeka v pekel dobil? Ne, obesil se že ni. No. Nekaj je gotovo. Smrt je storil. Kaj nisem s temi očmi videla starega graščaka, gospoda Sovo, kako je prišel iz koče, kamor je prišel v Bogu meto tolažit. On še z možmi nagovoril, pa še v kilove bave gledal. Je vam že dala kilove bave? No, nisem mislil tako. Kaj spomni se, so bili časi, ste vsi deci za meto gledali. Tudi ti si bil med njimi. Tudi ti? Ja, takrat bi vsi tolažili, če bi vam pustila. Pa vam ni. Smo bili vsi enkrat lepi pa mladi. Tudi ti, pa tudi ti nisi več, kaj si bil nekoč. Samo poglej se. Za vse čas teče tudi zate. Ja, tako da bolj ženske. Saj pravim, da nisem mislil tako. Samo mislil, da je Sova še z možmi nagovori. Samo to pravim. To je pa res. Ga ni, da bi znal povedati, da je Sovo komu kaj dobrega storil. Preskop in pretrt je. Ja, pretrt. Povem pa vam. Za vsako rit palica raste.
Tudi za Graščakovo. No, to bi pa rada dočakala. Eno, da vas ne čuje v nepovabljena orkestra. Prej, domov, hitro. Če sem raztrgan, kaj za to, obleti bo pa vse novo. Kedar konople obrodi, imel bom vlače do brade. Kedar pa nam lan fali, hodili bomo po goli. Hej, spet prazno moho po svetu. Zakaj pa zeline pobiraš vanjo? Se bi lahko prodal, če že zase noče shraniti. Ja, kaj ne veš, da je zapisano? Ne glejte, ne skrbite za to, kaj boste jedli in kaj boste pili in kako se boste oblačili, zakaj vse to vam bo privrženo. No, in jaz tudi ne skrbim za jutri, da mi Bog le zasproti da. Kaj pa bo, kada umrješ? Vidiš? Tega pa ne vem. Kje se boš pa drevi ustavil? K Jurcu pojdem, tja pridi, če boš dal za kaj mokrega. Če boš godel in pel in plesal, dam ti zažgan. Ja, pel in pravil in plesal in godel vse. No, pa zdaj že prosim kakšno zapoj. Ja? Ja? O stara mati, stara vi, kdo pa v hlevcu gor leži? Hočeš leži, grdo smrt. No, zakaj pa ne spoješ do kraja? Kaj si videl? Zajca? Videl sem. In volja me počakati tule, da pride zopet nazaj v grm. Ti pa le pojdi svojo pot. Drevi pa pridi k Jurcu. In ne pozabi, božnička se bo. Pa kaj boš tukaj? Z mano pojdi. Ali ne slišiš, ali si gluh? Pojdi svojo pot. Pojdi ven. Le pridi sem, Domen, le pridi. Kaj se bo skrival? Videl sem te, videl. Vrš Bogač ti bo eno tako povedal, da ti je vsa vas ne ve. Pa reci, da nisem dobrih oči. Pol glave sem videl in predse sem vedel, da si ti. 3 dni te že iščem povsod in horim povsod, ko da te ni. Nazadnje te pa tukaj vrag drži, kjer bi te nihče ne čakal. Kaj mi boš povedal? Veš kaj? Malo lepše me glej, da me ne ujeziš. Potle bi bo trti svoje glav. Ni te toliko, da iz mene spraviš, kaj vem. Da pa nekaj vem. Povem ti najprej, kaj tukaj delaš. Kaj pa? Sova je iz svojega gnezda zlezla, ker Ragul pa jo je šel čakat. Kaj ni res tako? Kdo te je povedal, da čakam Graščako sovo? Vse pride v modro glavo, vse. Ja govori, da si se utonil in obesil in vsega spaka, ker se ljudem ne pokažeš. Berač Urh mora pa za teboj besede nositi. Katere besede? Lepo trpi. Tukaj sedi. Ne. Tam na Kranskem sem bil do onega tedna. Dejal sem pa Šentvrh. Že dolgo nisi pobiral po Koroškem, ker imajo tebe in tvoje orglice najrajši. In sem jo ustregal čez gori.
Ravno sem šel mimo Metine bajte, kar vidim, da menca proti hišici. Kaj misliš, kdo? Kdo, povej! Sova. Sove, še v tvoj materi! Čakaj, nisva še pri koncu, nisva. Jaz pravim, ne tebe pa nočem srečati. Midva Sovo se nisva nič kaj prijatelja, že iz starih časov ne. No, enkrat Drugo pot boš pravil, zdaj povej, ali je rešil k moji materi in če veš, kaj je rekel? Ja, to je res, da vem. Ampak, ljubi moj Domen, zaletel peč po drv. Jaz sem tak mož, kar hodim po svetu, vse ali pa nič. Torej, enkrat so tukaj v gradu ove smlatili. Pred lansko leto je bilo nemara, ko pridem jaz pred pot. Precej sem jim zagorel in zapel tisto svojo, saj veš, če nimam rute za zavrat, odzad imam 10 za plat. Na 4 ogle vrezane, na rico mi privezane. Lepo te prosim, govori zdaj, drugikrat boš pel. Nepotrpežljivost ni nikjer prida, pravi. No dobro, se mi je godilo pri fantičih, mladičih, kar ti pride stari Sova na skedn in se zadere nad mano tako grdo, da me še zdaj zebe po hrtu. Kaj misliš, da bi te bil iskal 3 dni in po 7 vaseh in vseh dolinah, ko bi Sove tako rad ne imel? No, počenem tedaj za lupo, Sova pa meni nič tebi mi nič v hišico. Kaj sem videl in slišal? Meta joka na posteli, on pa renči kot pes. Najprej nisem mogel nič slišati, kmalu pa se mi je zdelo, da se od tebi menita. Daj mi pismo, jaz pa ti dam 500 kron zanj. Do te bo za tvojega sina dovolj. Moje ime pa nesi v grob seboj. Tvoj sin bo živel brez očeta, tudi odslej. Nič, ti živinče brez srca, ti zverne človeška. Zakaj nisi šel mimo mene? Zakaj si me zakopal v to revščino? Kaj je bilo meni treba izgubiti pošteno ime? Ti si kriv, da je moj sin nesrečen, da je brez imena. Ti si me prisilil, da te ne bom imenovala pred smrtjo. Prisegla sem in držala črno prisego. A nikdar ti ne bo drug dal pisanja v roke, kot on, ki se ga sramuješ. Vsaj po moji smrti ne ve, kakšnega očeta ima. Le daj ga v vojake, krokan. Potem prelomim prisego in razkažem pismo najprej tvoji ženi. Poslej greš v parku! Kdo gre bolj na dno kot ti? Vrne tvoja mati in že prikovne iz hišice Sova. Če bi ne bilo tako temno, položil bi ga sam na tla. Zakaj pa ti, Ur? Veš, Domen, tudi Urs Vogrč je bil nekoč lep in mlad in je bil tudi zaljubljen. Pa je prišel kragul in mi vzel golobico. Urh ve, kaj je nesrečna ljubezen. Urh ni zastonj imel rad tvoje matere Mete. Pa je prišel. Zdaj pa vem, kdo je preslepil. Zdaj vem, kdo je bil to. Sova je bil, Sova... Molči! Kakor hočeš. Danes pa pravim naravnost. Očeta imaš, pa prekanjenega hudičevega. Slišiš, Domen? Molčal bom. Urs Vogrč nima babjega jezika. Jaz ne bom nikdar nič pravil. Pa delaj, kakor hočeš. On mi ni oče, ne on! Mlade čenče. No? Hej, no,
Kje je tista petica, ki si mi o njej pravil? Jaz, da sem ti kaj pravil, jaz? Ti ja, da te je Golobek prosil, ako bi eno pisanje popravil. Danes sta imela v kup prid in... Saj sva? Kaj? Kukišna? No potem pa... Nimam. Kako nimaš? Dvakrat sem Ninu poje pravijo. Kolikokrat ti pa on še rekel, da nimam? Že spet si enkrat vse zapil. Kaj pa spet vlečeš? Gledaš že kako miši z moke. Nos imaš tudi rdeč. Ne vem, kaj boš imel na starost. Misli, da bi se ne prebila brez njega v krčmi. Ne more mimo, da ga leke okroglega tišči. Lekle peči, drugega ta ni kogovec. Se poženeš po grlu, da bi kaj prihranil. Tega ti nima. Komu bom hranil? Imaš kaj otrok? Ja, od tvojega pisanja in branja jih pač ne morem imeti. Kaj pa to preletaš? Ja, kako se pa ima otroke? No povej mi, no. Ti, ki si tako domač s pametjo. Kako se pa ima otroke? Kaj so pa to za ene viže? Za otroke imeti mora mož vedeti, s kom je oženjen. Kaj? A nisi rekel, da se samo v mlinu dvakrat pove? Zdaj je pa dovolj. Pravim, da mora za otroke imeti mož vedeti, s kom je poročen. Ti si pa danes tudi že kaj po grlu spustila, kaj? Da ne bom te sklede tebi na glavo spustila. No, počakaj, ženska. Saj si vedel, da sva se midva vzela. Jaz že vem, ti pač ne. Bi mogla enkrat slišati, kako sosedje okoli govorijo. Kaj bom jaz babje Čenče poslušal? Ti bom pa jaz povedala. Sem rekel, da ne bom poslušal. Pa boš, sedi. Je prišla dolginova stara zadnjič k nam, je rabila eno pismo prebrati. In? In te seveda spet ni bilo doma. No, se veš, ko zadnje čase toliko sveta pisane dobiva in potem... Moči! Ko bi vse tiste petice, ki jih dobiš, ko bereš in pišeš za druge domov nosil, bi bila jaz danes gospa, takoj za Graščakovo. Gospa Krševanova, bi mi rekli. No, saj prinesem. Je rekla Dolginova, potem, ko sem spet morala lagati, da nekje druge bereš, da si eni znajo pa dobro poslati, je rekla. Meni si pa res znajo. Ja, vidiš? Jaz mi tudi tako povedala. No, včasih celo midva enako misliva. Le molči, goba, le molči. Je rekla, tvoj Krševan, ta je pametni. Tukaj je doma, je rekla. Živi pa v krčmi, je rekla. A to, da je rekla? Ja, točno to. Sam sem jo zaslužil petico. Pri miru me pusti in ne prodaje sitnosti. Boš ti videl sitno... En gre. K nam? Bokal vina nosi pod pazduho. In ne mara je tisti domen, pa prav sem gre. Brž miso pobriš in skidaj se ven. Tale vina nosi, to je dobro bral. Ravno mi je suho po grlu. Prilegla se mi bo. Da veš, nimaš mi kratko malo vsega sam spiti. Polovico ga dini na stran. Kura bi rada pila, zato brani petelin v koritu. Če bi petelin, res petelin bil, bi kura zdaj piščeta štela, ne pa praznih bokalov. Ko je pa Bog jezičnost delil, je pa tebi dvakrat dal. Ko je pa kaj drugega delil, je pa tebe preskočil. Dobar dan, gospod. Bog da je dober dan tebi in tvoji roki, ki nekaj mokrega prinaša. Da na mizo postavi. Lepite, zato sem ga prinesel. Dobra kapljica, no sedi, kako ti pa kaj gre? Napak. Tukaj mi boste prebrali in povedali, katero je tisto pismo, ki ga jaz iščem. Kaj pa iščeš? Poiščite mi pismo, v katerem sta moj oče in moja dota zapisana. Vraga vzemi pisarja, še peresa ne zna prav urezati. Tukaj je eno, v katerem je prav čedna vsota zapisana. Ampak tu me moti, je Graščak podpisan. To bo to, kako se bere? Vraga vedi, kaj je to. Tukaj zgore se bere tako.
ako ne bo vzel Mete koščice, ki zagotovo obeta $3000 za doto njenemu otroku. Vendar pa dalje velja, da to pisanje samo velja po njeni smrti, ako prej pride med ljudi, ne velja nič nikoli. Tole me pa moti. Ne vem, kateri je priča in kateri je podpisovalec. To že jaz vem. Vem, da nisi ti tisti, kako se že pišeš, za koščico. Bog me varuj, ti boš imel $3000. Ampak še nekaj se mi klati po glavi. Če je to Graščakovo pismo, je Graščak tvoj oče? Le tiho mi bodite, svetuje vam gospod. Kadar bodo ljudje govorili, govorite še vi. Takrat, ko me ne bo več tukaj, prej pa ne. Sove je torej tvoj oče? Kdo bi si to mislil? Jaz nimam očeta, ga tudi ne maram takšnega. Tudi denarja ne boš maral? Pismo moram imeti. Vi pa molčite kot riba, če ne, nič dobrega za vas. Nočem in ne trpim, da bi ti taka pisma nosili, s katerimi se zameriš drugim poštenim ljudem. Ne maram, da bi se midva komu zamerila, še najmanj gospodu Graščaku. Bi bilo lepo, če bi se tudi meni ne marala zameriti. Bom že sama uredila. Počakaj, počakaj. Ni prav, da mi vzameš, česa bi ti ne smela dati. Kaj bo zdaj z menoj? Bog mi grehe odpusti. Ne delaš tako, kako ti želim, ampak po svoji glavi in trme. Ne boš dolgo živel. Se ne maram dolgo živeti. Bog mi pomagaj. Kaj bo s teboj? Tako sem bila vesela zate. Zdaj si pa grob koplješ. Mati, zakaj mi niste dali boljšega očeta? Domen, kaj govoriš? Je res Sova moj oče? Najprej je hodil za menoj in obljubljal, da me vzame. Ko sem mu povedala, da boš ti prišel na svet, je dejal, da me ne more. Kaj sem jaz takrat pretrpela? Ljudje so kazali za menoj. Rekel je, da mu je oče bogato žral in da ne sme izvedeti zate. Pa bo zvedel, sama mu ga prenesem, sem rekla. Strašno se je razjezil. Priče dobim, ki bodo prisegle, da otrok ni moj, jaz bom tajil. Kdo bo tebi verjel? Če pa boš molčala, bom dal tvojemu otroku lepo noto zapisati. In ko bodo rasel, jo dam izplačati. Glej, Domen, zate sem privolila. Zdaj veš vse. Mati, zakaj mi niste prej povedali? Hotel je, da bi umrla in bi se pisanje izgubilo. Da tudi tebe ne bi bilo. Moli za Domen, tvoj oče je. Molči in ogibaj se ga. Nikoli ne pride v nebesa, če bo čakal na mojo sinovo molitev. Peklešček ne mu bo botel. Ne preklinjaj očeta, Domen. Naj ga spoštujem, ker ga je bilo mene sram, še preden sem se rodil. Zato, ker je vam tako prijazno postregal, ker bi me bil že za mladega, najreče v žlici utopil. Ker je Jucu prepovedal, da bi mi Anko dal. Ker mi je ukazal, da me od hiše spodi. Zdaj me pa hoče med vojake dati. Kdo ti je to povedal? Vem, kar vem. Ampak, Domen ne bo puške nosil. Ne bojte se. Prej ne bo Sova več trave tlačil, kot bom jaz na stražo vodil. Tako je, mati. Vse to vem. In še kaj. Ne delaj greha, Domen. Ogibli se Sove, meni pa vrne pismo. Meni ga je treba. Kurce pride v to lukno, jaz nisem jazbec. A ti si grd. Lepo idi dolgo vas, mi te ne moremo imeti, saj vidiš, da nimaš kje ležati. Čakaj, Meta, ne odrekaj mi strehe, saj te nisem prosil za njo. Le Domno bom eno povedal. Pa je? Tak, skri se, Domen. Cel kup ljudi gre na te 3 veriči, vsak trenutek so tu. Ravno na klancu sem jih prehitel,
Med grmovjem sem se bil plazil, da me niso zapazili. Domen. Gospod Žim, in nobena duša me ne najde. Če to je! Tak, skri se, Domen. Pod streho zlezi, Domen, in zapri za seboj. Lahko mi že kako praviva. Zdaj pa tiho kot piš. Ja, Sreva, kaj počnem, če ga ujamejo? Pogum meta, pogum upajva, da ga ne bodo. Daj nam dom nastaja, če ne, podremo ti tvoje bajto. Sram vas bodi Bože, da mi na starost jemljete sina edinca. Kako bom živela, Bog se usmili. Neka ti obudi. Dobro si zapomem, da dom naprimemo in med vojake otaknemo. Ja, tvojega sine manj škoda, kakor kakšnega iz kmečke družine. Ti veš, koga je škoda. Vsak človek je vreden svojega poštenja. Če ga dobimo, dobro, če ne tudi, glave se ne bom metal po kamenju za njim. Pa naj mi zapoveduje Peter ali Pavel. Ti lahko govoriš, a krop bo najbolj poparil mene. Ti bi videl sobo, kakšen je bil, ko mi je to naročal. Mati, če ste ga skrili, povej, prikrivati ne pomaga nič. Ja, to ste mi junaki. Pol vasi se vas pravi na denega in iščete tam, kjer ga ni. Stavim, da zdaj le Domen lazi okoli Jurčeve hiše in tam čaka dekleta. Ti pa molči, berač. Naša stvar te toliko briga kot lanski sneg. To me ne briga, bradač, ti debeli. Ali še ne pojdete proč, ali ne vzame metlico in vas poštopim. Nikar ne gusi jezika, baba. Po postavi delamo in postavi moraš biti pokorna. Ja, spravi. Tega moramo. Ja, takega je manj škoda. Kakor kakšnega iz kmečke družine. Jurec ga je zapodil, saj nima nič. Ti pa tudi ne. S čim se bo preživljal? Kradel bo, kradel. Le zapomnite si, možje. Nikoli ni bil nič prida človek. Ko bi nam ušel. Nikdar se ne pobogamo z grešnim gospodom. Sami veste, kako je. Če bolj zlodej vgadaš in če si boljši z njim, tem boljši je on s teboj. Mene prašajte, jaz vem, kakšen je sova. Ves pas in brez duše je. Kaj nam pa more, če ga ne dobimo? Kaj bi se zdaj menili? Gospod naj ukaže, koga moramo dati in pokaže. Tega ali tega? Ja, še enkrat pravim. Še zmerno me ne boljše, če primemo tega, ki nič nima, kot pa katerega... Zato mi hočete vzeti še to, kar imam. Tolovaj, pej vas vodi, sram vas vodi. No, pa pustimo meto in pojdimo, saj vidite, da ga ni tu. Ti boš govoril, ki si se žaronil neumen. Kaj si rekel, jaz neumen? Več solimo on glave, kako 10 skenetov. Enovce, ne pa soli. Čemu se pa rekamo? V hišo pa iščemo. Pod postelje, v skrini, pozor! Se ne boste razbili in raznesli. Tako spoštujete sirote in reve, tako spoštujete starost. Mar mi starost? Nas bi že postava, prisega in ukaz. Koliko boste pa dobili za svoje delo? Škarjoti, daj zabijete tiste judeževe groše. Molči ti! Kaj ga donjaš tukaj? Zdi se mi, može, da ni za manj v tej lukni. Nemara je opomnil ptička, da je zletel iz gnezda. Napačno ne bi bilo, ako bi to storil. Nismo še pri kraju. Glejte, tu v kotu lestu, stropu vrata. Ne gre kdo pogledat na streho. Čakajte, jaz stopim. Imamo ga, naš je! Imamo ga! Imamo ga! Naš je! Imamo ga! Zadev ga je! Hej, tu je razbita glava! Pojdite po njo! Ja, povedite ga! Dogi, ti, žedba, na strenu in razkrimo na enem mestu. Od dveh strani na enem mestu. Česa? Ja, gremo! Gremo! Domen! Pustite ga za božjo voljo! Pustite ga! Domen! Domen! Imamo ga! Naš je! Naš je! Ja! Naš
peči si ga ubil. Naj ga, in mene je skoraj roko zdrobil. Hudičev sin, toliko nas je pa nas je razpodil. Zakaj ste pa zbežali? Skaj ne bi skoraj umrl. Ten kot ti si jo tudi potegnil kot mi. Zdaj ga imamo. To velja. Odpeljite ga. Gremo. Ostanite v bližini, morda vaju rabim. No, kako se ti kaj godi, a? Zdaj se menda ne boš več osajan nad menoj, a? A, ljubček moj, to bo lepo vojski. Tak vojak boš, da te bo lahko vesel cesar. Jaz pa tudi, ker bom imel mir pred teboj. Pustite me! Nikdar vam nisem storil nič žalega. Molči! Gospod, vem, da ste moj oče in zato se me usmilite. Nihče ne zve, da sva v sorodu, samo Jurec, ki mi drugače noče dati Anke. Jurec bo molčal, ker je mož. Imejte srce za vašega nesrečnega sina. Saj imam srce za svojega sina. Nisem tako nečloveški, kot ti misliš. Vstani, sin moj, vstani. Kaj ste storili? Pismo ste mi vzeli! Dajte ga nazaj! Samo sem prišel domen zato, da bi vzel, kar je moje. Če bi se kdaj vrnil, da ne pride strašiti. Pismo mi dajte nazaj! Lepo časi. Če ne daš miru, ti zvežemo noge. Pismo. Pismo, pa bo na varnem. Zapeljali ste mater, jo pustili v beri, mene preganjali, me dali zapoditi od Jurca. Zdaj ste ukradli še pismo, me urumpali dite. Na pomoč, Beriča. To je lakne človek. Zvežimo noge za kazen. Zakaj vas pa je, milostljivi gospod? Zato, ker sem ga dal kleni. Lažete. Lepo nižnejši bodi, drugače. Pojdita. V eni uri te odpeljejo in potem ne boš več napadal sove. Mati, zakaj ste prišli? Če ste prišli jokat? Nič ni. Ne mogem. Moram ti pomagati. Ne boš vojak, njegov sin si Domen. Vaš sin ne bo vojak, če bi imel 9 dobre dreti, mati. Domen, daj mi pismo, ki si mi ga vzel. K njemu grem, pomagal ti bo. Moral bo, le pismo mi daj. On mi ga je vzel, hudič. Ne smeš tako govoriti, Domen. Tvoj oče je. Ravno kar je bil tu, rotil sem ga in prosil in nisem me usmilil. Pa vendar pojdem k njemu in ga poprosim na kolenih. Vse življenje naj ti pusti. Mati, za manj je vsaka stopinja. V eni uri me odpeljejo. V vojski te ubijejo in tvoje truplo bo gnilo v tuji zemlji. Mati, čujete? Fantje mi pojejo slovo. Bog s teboj, povsod in vselej. Mati, ostanite zdravi in molite zame.
Tomaš, stara Meta gre sem. Kaj bi rada? Vrag vedi, desetine nima plačati. Če mlade si ne upajo sem, nikdar pa stare pokveke. Če te ta stari dobi, te vrže ven, da bo kaj. Pa ravno tamle prihaja, drži se kot stare klešče. Povem ti, ta Davi ni stopil s pravo nogo čez prag. Kaj iščeš tukaj? Zdaj imaš pismo. Sina mi daj nazaj. Doto si mu vzel vlastnemu otroku. Ne jemni mu še življenja. Kaj to meni mar? Jaz ga nimam v žepu tvojega sina. Bog ga bo terjal od tebe, če ga daš ubiti na tuji zemlji. Poberi se, baba, kaj hočeš? V peklu boš gorel zaradi svojega sina in zaradi sebe. Preklet je oče, tebi podoben. Nori, odženite jo! Nori! Preklet! Znaš, Tomaš, kaj sem ukazal? Nori! Odženite jo! Odženite jo! Preklet! Ampak rečem vam, če bi bil doma med kosi, bi končali že včeraj. Tiho bodi, da te ne sliši Anka, že brez tega kar naprej joče. Ah, ta nam še umre od žalosti, vam rečem. Se spomnite Krevčeve Julke? Za njo tudi pravijo, da jo je nesrečna ljubezen v grob spravila. Kar tiho bodi, čas zaceli vse rane, pa bo moral tudi to. Ampak rečem pa vama, da je sova dal ravno domna v vojake odgnati. To je pa že čudno. Mu je domen že prevečkrat na pot stopil. Povem vama, če jaz samo daleč sobo vidim, se obrnem in drugo pot izberem, pa če je 3-krat okoli. Saj, zato si pa zmeraj prepozna, še v cirku zadnja pride. No, zadnja pa tudi ne. To nedelja je bila še Štefka za mano, pa Micka tudi. A ste že slišali, kaj se je zgodilo z Micko? Aj, povej. Veste kaj? Ta naš gospod Sova je malo vreden. Če ni res najme zlomek. Tiho bi bil šleva, kaj pa ti veš? Nekaj pa še zmeraj vem, le dobro me pomiske ne. Če me ravno za neumnega štejete, sem pa vendarle tako reči zmislil o Domnu in Meti, da več vem, ko vi vsi. No, in kaj se je ukresalo v tvoji glavi? Ja, kaj? Same bi pogodili, se pravite, da vse veste. Da bi te vrak jezik. Če misliš, povej, ali pa nič. Jaz pravim tako, če hočete mi verjemite, če pa ne, smo pa tudi prijatelji, kaj ni res? Res? Ampak kaj praviš, to moram vedeti. Pravim in grajski hlapec, ki je včeraj videl staro Meto, pa mi je tudi potrdil, da sta se Meta in Sova dobro poznala. Pa ni hudič, da se ne bi poznala. Jaz pravim, da sta se tako poznala, kakor
Jaz in moja stara. Te take meso, a dal lastnega sina vojake loviti. Takega se ne pomni. Kdo bi si mislil? Stari ni nikoli hudo, zato pa srca nima in da pobirati vojake in ubogih ljudi sinove preganjati po svetu. Tega jaz ne verjamem. Ga ni očeta, ki bi lahko storil kaj takega. Kakor hočeš, vera ni na prodaj. Čemu pa se ti tako krohotaš? Ker govori tako modro, kakor Salomon v Starem testamentu. Delajte takega šuma. Ali ne vidite, da je Anka vsa objokana in utegne zboleti zaradi Domna, ki so ga že tirali v mesto? Potolaže se, Anka. Mogoče bo pa še vse dobro. Nič ne bo dobro. Glej, skoro cel teden si jukala, potolaži se. Zame ni to lažbe. Domna pošle vojska in ustrele, nikdar več ga ne vidim, da bi umrla. Jurec je šel v grad radi Domna, morda se sova da preprositi. Tega ne razumem, prega je spodil in zdaj je šel prosit. Le zakaj je to storil? Boji se, da Anka od žalosti ne zboli in umre. Slišala sem, kako je obljubil Bogu, da je ne bo več branil vzeti Domna, da ji je le bolje. In zato je šel zdaj prositi. Nič joka ne bi bilo treba in to lažbe. Ako bi nekateri ljudi imeli v prsih srce in ne kamen. Kaj ne golobek. Vi ste pokazali svoje junaštvo. Junaki ste bili. Pa vraži junaki. Tiho ti špeho malnar, ki živiš od naših življev. Tiho, Bori, tiho. Vam že ne bom tiho, nikoli. Vas se že ne bojim. Gledate ne naznanim sovi. Dobro veš, kaj se počenja v metini hiši. Če bi rad zlezel za par mesecev tisto smrdljivo ječo, le govori, le! Pejte vode, Iškarjot! To je Iškarjot! Smrtolini, vi boste zmerjali moža, vi, ki vam še prvi mah ni zrastel. Kaj si rekel? Zgodovina mi rekel! Fantje, dajmo ga! Tukaj se ne boste tepli. Fantov ne gre tako zmerjati. In vi ga pa tudi pustite. Naj bo, tebi na ljubo ga pustimo, a drugič ne le gleda. Danes je Likov in na Likovu naj ne bo tepeža. Veselje mora vladati. Anka, saj lahko rečem katero, da se malo razvedriš. Le pripoveduj vrh ali zapoj. Samo ne robanti preveč. Ja, Urh, zate vemo, moliš ne posebno rad, kovnaš pa kakor furman. Ne mora bi se te ustrašil celo peklečče, kadar zarobantiš. Pravim vam, vraga se prav nič ne bojim. Če bi pa mogel v peku, bi napravil vragom tako kot kurent. No, smrti niso nikjer marali, ker je uganjal burke. Nebes, mu sveti Petar ni odprl, ker je prigodil predme. Pa jo je napletenčal v peku in od Luciferja do zadnjega škrata v peku. Vse se ga je razveselilo. Prav ponižno se jim je priklonil. In ali ste razumeli? Zdaj pride glavna komedija. Kurent se torej prikloni peklenčkom, vzame gosli in zagode tako polko, da je zaplesal cel peku. Hudirji pa so bili tako nerodni in suhi kot prekle, da so se prekucovali po ognju in si osvobodili vso dlako in parkle. Luciferju je zgorela brada in se osmodila koža, da je zavpil kot rane vol. Zagrabil kurenta in ga postavil pred preklinska vrata. Vidite?
Vidite, tako tudi naredim jaz. Kdo zna, zna. Zdaj pa udariva še eno lepo. Drugi pa pojte. Ja. Na grivec sem šel 3 hlače urezati in stekniti. Nocoj sem prišel, no zdaj se pa vračam domov. Ker sem pa slišal petje, sem pa stopil sem, tam kjer je veselje, sem zmeraj zraven. Tako je, gospa, ta kapa. Le sem sedi, Jožek, le sem sedi. Saj vem, da si trudni in vedno tak, kakor bi jedel ves čas same hruškove krhle. Tudi ti tukaj. Tebe pa če dolgo ni bilo videti. Jaz sem posod zraven, če me je treba ali pa ne. Ja, vidiš, mi dva smo dva stara lonca. Ova močena. Noben ne drži ne zelja, ne kisle repe. Nismo za kaj druge, jako da mi dajo zveza in vrgel čez plot. Ja, kaj pa sem že hotel reči? Ja, že imam. Ljudje božji, veste, kaj je novega? Le, glejte me, le. In tako bom zinil, da boste si kar tako zijali. Pri mora dati Urpo še malo pijače, saj ima še kaj mokrega tu notri. No prav, saj vem, da si vedno žejen kakor muha. Bog ti poplačaj, Urh. Glej ga nas paka, sem ni vel popil. Tako se pa nisva zmenila. No, pusti me, da povem novico. Ljudje božji, le strmite. Domen je ušel biričem. Ja, Domen je ušel. Je ušel. Ja, 300 kosmatih medvedov, to je imenitno. To bo grizel sova. Vedel sem, da se Domen ne bo dal kar tako odpeljati v mesnico. No, Anka, zdaj bodi vesela, fant se vrne. Ja, ampak ne govori še Urh, ko pa ne veš kako in kaj. In kaj bi ne vedel? Domen je všel. Jožek, kje pa si to pobral? Takšnim možem, kot so biriči, se ne bo kar tako izmuznil. Mogoče ti je pravila krševanka ali kakšno drugo vabišče. Takšni jeziki klepečejo tjav in dan. Ja, seveda vam ni ljubo, da je všel. Bojite se ga. Ja, to ste mi korenjaki, tu. Sedi in molči. Sedel bom sedel. Govoril pa, kakor se mi bo zahotelo. Mar misliš, da mi je Bog zastonj ustvaril jezik?
Jožek, lepo vej, le. Ja. Le poslušajte. Takole proti mraku je bilo. Ravno šivanko sem udeval, ko pride tisti cunja, tisti bolte. Naravnasto tam, ta je vse videl. Bilo je dvema beričema dobro uklenjenega, za palca na hrbtu zvezanega gnati v Ljubljano. Gori pri Tonetu sta zunaj pred vrati ga pila in imela Domna pred seboj. Ob steni je slonela ravno na novo nabrušena kosa slamoreznica. Domen fant od vraga, kaj jaz vem, kako pride do tiste kose in revsk si odreže palec. Kaj je bilo potem? Kaj, ne poslušajte me. Če s krvavo roko pobije prvega biriča, dobi neko krepelo v roke in drugega podi, kakor hudič coprnice. Prvo duha, da še nisem videl ali slišal kaj takega, sem pa že dolgo na svetu. To ti je sam zlomek. Vedel sem, da mu ga ni para za moč. Mislim, da mu ga ni. Kaj ne, Golobek. Golobek, saj vidiš, da ne bo miru. Pojdimo, tudi je že pozno. Ja, pa pojdimo. A vi še ne greste, možaki? Čas bo. Možen se ne spodobi dolgo vas pevati. Gremo. Čakaj, čeljus beraška, še se srečava. Mi dva še pa ne gremo domov. Kader je tvoj, tako mladi mi obrazi, mi čudo jutra. Bodimo veseli, no zabrenka je na drugin. Jaz pojdem še plesati. Do katera pa pojde z mano pri moji kuhalnici. Ta bo nobena. Kakor hočete, saj znam tudi sam plesati. No, daj eno poljko. Če mi daš nedeljo za merico mokrega. O, seveda, vse ti dam. Ko pa dobiš. Boma, skupaj. Ne pleši, Jožek, ne pleši. Kaj pa je? Zakaj da bi ne plesal? Anka. Stepi tja v Metino bajto. Preva je čisto slaba. Ne vem, kaj boš njo. Komaj še kaj življenja v njej. Meta slaba? Kaj se je pripetila, oče? Kaj? Napravil sem se v grad, da poprosim za Domna. Kar zagledam, da leži človek poleg steze. Najprej sem mislil, da je kakšen berač. Tresem ga, a se ne gane. Preobrnem ga in tedaj spoznam, da je Meta. Meta! Hitro jo zavijem v svoj plašč in hitim v grad, da poprosim za voza staro revo. Naravnost k sovi stopim in mu povem za Meto. In tudi za Domna sem govoril. Zaklel je, pogledel za hip, potem pa se je zadrl name. Name, ki sva bila prijatelja. Me pahnil od sebe in zavpil. Pojdi in stori, kar misliš. Zdelo se mi je, da je malo nor. Še zadnjo uro se ne meni zanjo lopov. Zdaj šele vidim, kakšen je ta človek. Meto je malo da ne umoril. Svojega lastnega sina je dal otirati v vojake. Lejte, en gre. A naj bo, kdor hoče. Moj Domen, ko si obvezan v božec, ali so biriči podobili. Ali si jim ušel? Seveda jim je ušel. Prav je tako. Zdaj te ne smejo več dobiti. Ne zamerite, Jurec, je moja mati pri vas. Podnevi si me iskal, pa je ni bilo. Domen,
mati je hudo bolna. Graščak je iztiral iz gradu. Kaj praviš? Sova! Torej to ni to storil on. Pojdimo domov, pojdimo. Domov. Hočem sam, pusti me. Kako bi se še lahko veselila življenja na starost? Zdaj pa jo je on. Da je ne zbudiš. Otroka moja, sta še vedno tukaj. Pojdite se odpočiti. Se nisva zaspana in trudna, mati. Ali vam je odleglo? Odleglo mi bo, ko mi zatisnete oči. Domen, je odšel po Urha in po Sovo. Pred smrtjo bi rada oba videla, da opravim vse, preden grem. Jurec je šel, mati. Pomirite se. Čudno, da Urh ni šel z nami sem. Pokažem Jasovi, za vse mu pokažem. Za meto, ki mi jo je takrat speljal hudič in danes skoraj umoril. Za Domna, zame, za vse mu pokažem. Gre za palino, coj, kakor ni gorel od turških časov. Ne vem, ali pride ali ne, ljuba Meta. Zgodilo se je nekaj strašnega. Skoraj bolje, da ne veš. Znalo bi ti škodovati. Kaj se je pripetila, oče? Moje ure so že štete. Jurec, kar povej, kaj si slišal? Ne vem, Meta. Povej vendar. Sova nori. Nori, zakaj? Grad mu gori. Gospodarska poslopja so že zgorela. Zdaj sta v plamenih stolpa. Kaj nam požar in Sovina nesreča? Mati, vi ga mirujte. Ali ste govorili z njim? Na dvorišču je stal, ko sem prišel pred grad. Zdaj je pogledoval švigajoče plamena in dim in je zatulil nad hlapci in deklami in kmeti, ki so zastonj trudili se pogasiti ogenj. Povedal sem Metino željo, zaklel je in zbežal. Domen! Če nori, je bolje, da ga ni. Prestrašil bi vas, mati. Ne bojim se nečesa, Domen. Videla bi ga rada pred smrtjo. Ali je tu? Ali je tu? Ustrelim ga, Berača! Kje je Berač? Tu sem, pa mene ne boste stili! Ti, ne ti! Jaz iščem Berača! Brat, kje je Berač? Ubijem ga! Ubijem ga! In ti, lopov, si ubežal. Ja, vašim veličem sem ušel. A tako? In zdaj boš delal zgadbo in mi nagajal. Vse se je ponesrečilo. Vse! Smejijo se mi ljudje. Ali jih slišite? Ali jih slišite? Damen je njegov sin! Sosedje šepetajo. Žena mi žuga s pestjo. Ali jih vidite? Pokažem jim! Pokažem jim! Pokažem jim! Je pomagaj snoril mi! In ti, Meta, ne reži se!
palico mi ne žugaj. Proč, proč, saj te nisem hotel ubiti. Proč, slišiš, nisem te hotel ubiti. Ne glej me tako, pusti me, pusti. Ali ga vidiš, ogen, ogen, vse gori, vse. Hlapci, rešite živino in ovce, dekle, umirite se. Dekle, prašiče je snevo, gasite, gasite. Umirite se. Celo moje premoženje, moje bogatstvo, moje bogatstvo. Jaz odpuščam. Slišiš? Odpuščam ti. Mati, mirujte in ne razburjate se še bolj. Oče, odpeljite ga proč, mene je groza pred njim. Gospod Sova, pojdiva do v vas. V posteljo morate, bolni ste. Ne v posteljo, ne v posteljo, ne. Kako si le prišel? Lopov, ti si zaškal! Držite ga, za Božjo voljo, držite ga! Še zadnjo uro nimam miru. Kar streljal je. Kar streljal je. Koga je streljal? Na vrha ribeža v Boge. Na vrha je streljal. Samo da si tu. Sin moj. Kaj je z vrhom? Mati, ne mislite za na uha in na sobo. Pojdite spat, spane vas okrepča. Ne, Domen. V srcu me grabi. Kmalu bo konec. Naj te blagoslovim, preden bo. Oba blagoslovi. Oba? Ja, oba. Danes zjutraj sem se odločil, da ne bom več branil Anki vzeti Domna, ker ne morem gledati hčerke tako nesrečne. In grunt prepišem nam, da bo varen pred vojsko. O, jumec, kdo ti bo poplačal to dobroto? Ta dva, ki stojita tukaj pred teboj, blagoslovi ju. Bog vaju blagoslovi in o sreči, otroka. Otrožna topla mino, grabila jeseno, od veselja in radosti si je pila pismico. Od veselja in radosti si je pila pismico. Privriskado z planine, sosedov mlajši sin, i prinesel kito cvetja iz teh rožnatih planin. I prinesel kito cvetja iz teh rožnatih planin. Od veselja in radosti si je pela pesmico.